Drugo vprašanje je, kako IQ razume epilepsijo. Pri epilepsiji, IQ pogled na epilepsijo je, da je to v bistvu kratek stik oziroma pride do dejansko preobremenjenosti osrednjega živčnega sistema, da se v možgansko votlino v bistvu pride previsoka količina kinetične energije iz okolja ali pa iz trebušne votline čez prsno votlino, vrat in spodnji del glave v možgane. In ko je ta visoka količina kinetične energije v možganski votlini, se potem v bistvu ustvari okolje, ki onemogoči normalno delovanje živčnega sistema, in potem se pojavi potreba po razelektriritvi, po v bistvu tem, da se ta povišana potencialna energija, ki ustvari preboj povišane kinetične energije v glavo, spremeni v drugo obliko in se s tem v bistvu potencial naboj, ki ga imamo v možganih, zmanjša na raven, ki omogoča spet normalno delovanje osrednjega živčnega sistema. In v bistvu v takem primeru pride lahko do milejše oblike, so recimo slabost ali vrtoglavica ali tiki ali zvonjenje v ušesih, trganje, zamašeni sinusi, boleče oči, bolečine v tem predelu, sprednjem predelu, rdečica. To so vse načini, kako se višek energije, ki jo oseba dobi v glavo, zato da bi z glavo, z razmišljanjem, s pogledom, z izrazom na obrazu, z kretnjami, z besedami, s katerimi izraža to kinetično energijo v okolje, da ureja tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje. In če tega ne more narediti učinkovito ali pa je pri tem zaradi takih ali drugačnih razlogov omejena, zaustavljena, seveda se ta energija v glavi nabira, ven ne gre ali pa ne gre ven na učinkovit način in se kronično nabira v glavi in se potem spreminja v te zelo različne oblike, tudi recimo prhljaj na glavi, izpadanje las pri moških, zelo bujni ali pa preveč gosti, preveč bujni lasje pri ženski, so znak, da se spreminja, da je kronično povišan pritisk v glavi, da prihaja v glavo preveč kinetične energije, ki dviguje potencialno energijo. In v določenih primerih, recimo, ko so to dolgotrajnejši in močnejši preboji kinetične energije v glavo, se pa pride do zasilnega izklopa možganov skozi epilepsijo, kjer se potem ta potencialna energija, povišana potencialna energija, oziroma celo bi mogel reči, zelo povišana potencialna energija v lobanjski votlini in v možganih, spremeni potem v divje trzanje oziroma epileptični napad, kjer pride do izjemno močnih signalov po motoričnem delu živčnega sistema, močnem krčenju mišic, tresenju telesa, kjer se ta potencialna energija iz možganov spremeni v gibanje, ki je sicer samo po sebi nima nobenega dolgoročnega učinka na okolje in ne spreminja tisto, kar osebo dejansko moti, ovira, ogroža in omejuje. Naredi pa kratkoročno to, da napetost sprosti in je potem nekaj časa v redu. Dejansko lahko primerjamo epileptičen napad, kar se z energetskega vidika tiče, kot to, da recimo se vam zaradi previsokega pritiska v ekonomloncu odpre varnostni ventil na ekonomloncu in gre višek pritiska skozi ta ventil ven in s tem preprečite, da pride do poškodbe lonca ali pa do neželjenega dogodka, kjer bi vam recimo povišan pritisk v ekonomloncu lahko povzročil eksplozijo, ki bi pa seveda imela bistveno bolj travmatične posledice za okolico. Podobno je tudi pri epilepsiji, kjer torej oseba zato, da sprosti napetost, ki jo ne more uporabljati učinkovito z uporabo čustev, da vpliva na tisto, kar ga moti, ovira, ogroža in omejuje, to energijo sprosti skozi epileptičen napad ali epizodo.
potem se umiri, hkrati pa taka oseba dobi še dodatno potrditev, da si ne more zaupati, da je nezanesljiva, da je nestabilna, da je odvisna od drugih in da enostavno se niti ne sme postaviti zase, ne sme biti agresivna, ne sme izražati jeze, besa, protesta, gneva ali prezira. Zaradi tega, ker potem bo ostala sama, kdo ji bo pa potem pomagal, kdo bo skrbel za njo, kdo jo bo vozil okrog, ker je sama nezmožna ali pa je preveč nevarna, da bi se gibala brez spremstva. In seveda tako stanje še poveča strah pri osebi, ki ima epileptične napade, ta strah jo še dodatno ohromi. Ta strah je še dodatno preprečuje, da bi začutila in pravočasno in primerno odreagirala na spremembe v sebi in v okolju, ter na osnovi tega potem se tako stanje poslabšuje oziroma stopnjuje iz milejših oblik povišanega pritiska v glavi, ki sem jih prej navedel, v potem take, ki so vedno hujše in pridejo tudi potem do epileptičnih napadov. Zdaj, načeloma sem do zdaj vedno pri epileptičnih napadih najprej delal z starši, če so bili to recimo otroci ali najstniki, in skozi učenje IQ pristopa staršev sta starša počasi spoznala, kaj v njuni preteklosti, v njuni tradiciji, v njegovem vedenju in medsebojnem odnosu ustvarja tako visok pritisk v okolju, v katerem biva oseba, ki ima epilepsijo, da sta potem postopoma to povišano potencialno energijo v družinskem okolju spremenila v vedno bolj učinkovito sposobnost zaznavanja, kaj se dogaja, kaj je v redu, kaj ni v redu, sposobnost, da se pogovorita in dogovorita in potem ta dogovor tudi spoštujeta in vsak po svoje vplivata na to, da se določeni problemi, ki obstajajo in so kronični, počasi spremenijo iz kroničnih v akutne, se zmanjšajo in potem se tudi trajno uredijo. In na ta način, bolj ko znata reševati probleme, bolj ko se vedeta kot odrasla oseba, na tem nivoju, se pravi, da več težav uredita kot pa naredita, bolj lahko se napetost v okolju zmanjša in nižja, ko je napetost v okolju, manjša je tudi napetost v osebi, ki ima epilepsijo. Hkrati pa višja čustvena zrelost, ki je posledica učenja IQ-ja, pri starših pomeni, da otrok ali najstnik več ne potrebuje močna agresivna čustva, kot so bes in gnev, protest in prezir, tudi včasih maščevanje skriva oziroma zadržuje v svoji glavi, ampak jih v bistvu na primeren, na določen način izrazi. Starš, ki ima pa višjo čustveno zrelost in s tem višji racionalni nadzor nad čustvenimi reakcijami ali pa izražanjem čustev, se drugače odziva kot pred učenjem IQ pristopa in s tem se v bistvu medsebojni odnos najprej med staršema, potem pa med staršema in osebo z epilepsijo ureja in je potem vedno manj potrebe, da se višek potencialne energije v glavi spreminja v epileptični napad, ampak se spremeni v komunikacijo, v uporabo čustev in v reševanje problemov ter vedno večje medsebojno usklajenost ter vedno pogostejši občutek pomembnosti, razumljenosti, spoštovanja, ki potem lahko trajno odpravi takšna stanja oziroma epilepsijo. Če so pa to odrasle osebe, je takrat se pa v bistvu dela direktno z njimi, na hitrost ali pa na potek urejevanja seveda vpliva tudi, kakšni so odnosi med odraslo osebo, ki ima epilepsijo, in njegovo okolico, partnerjem, starši, in seveda postopek je podoben, samo da se tukaj pa dvig čustvene zrelosti uči direktno oseba z epilepsijo. Traja sicer dlje časa in je običajno tudi bolj zahtevno, tudi zaradi tega, ker je epilepsija že dlje časa aktivna,
ampak se kljub temu da postopoma izboljšati in omiliti ali pa tudi odpraviti samo epilepsijo kot tako.